Minulo studijski tudi turistični en prijeten pozdrav. Namreč letos praznujemo 70 let in očitno je trajalo 70 let, da smo se poločili odločiti, da naredimo nekaj tudi za vse druge pasme, to so tičari, ki so pri nas zelo redki, kljub temu, da imamo, se rad pohvalimo, da imamo kar dosti psov, namreč imamo 18 oziroma 19 psov in pa 33 lovcov. Ne? Za besajdo. Pozdravne besajde so bile od starešine lovske držine. Puš Dušana, jaz bom pa kar besajdo predal predsednik LKD Zasavje, Darko te Grošlje. Jaz bom čisto kratko, jaz bi tudi vse prav lepo pozdravil, zaželil bi vam bilo uspeha, kot je že Dušan rekel. Mislim, da je to prva preizkusna ptiča, jo prinesel za Zasavje, ko običajno je tako je eden, dva, tisti grejo drugam, ko zdaj je pa prišel, se je skazal, da jih je mačken več. Pozdravil bi tudi sodniški izbor, to je Sašo Olerič, pa Kobal je šel, pa mislim, da je v avto. Ja, pa mogoče, da je ti mačken dispozicije, nakrat poješ se več, boš se pa na terenu. Ja, lep pozdrav še z moje strani, pa strani kolega Kobala. Danes bomo pač ocenjevali prirojene zasnove mladih psov. Na to preizkušnjo se lahko prijavijo psi, ki so bili poleženi v lanskem letu ali pa v zadnjih treh mesecih predlanskega leta, se pravi oktober, november, december 2014 oziroma v letu 2015. Če bo pes miren, bo vodnik prišel do psa, bo psa zavezal, pa bomo lahko naslednjega psa na isto divjad. Ne? Zdaj imaš tri kose na razpolago, tam tiste dva, pa plus tista prepeljica, tukaj. V redu? Ajde, pa gremo.